samo upokojenc, ne, in predvsem bi pa rad Janezu Janši povedal sledeče. In sicer, 91. leta smo se borili za našo državo, katera zdaj obstoja in kateri lahko Janez Janša vlada. In takrat smo poslušali njegove nasvete, njegove zahteve, zdaj pa zahtevamo, da on posluša naše nasvete. Jaz bi samo to še povdaril, da ta vlada, ali no, za prejšnjo ne moram to trditi, je samo skriti tajkuni so, ki zase polnejo vreče, upokojencem, policiji in tako pa jemljajo. Če lahko samo to še znam. Jaz sem bil v vojski, jaz sem bil zelo aktiven, moram pa povedati, nihče tega ne pove, da je policija bila tista, ki je večji del osamosvojila to Slovenijo. Janeza Janša na terenu nisem videl, on je bil v Kočevju, 3 metre pod zemljo dol. In dajmo to enkrat videti, ne tudi on priznati, da smo mi naredili državo, kateri vlada. Če ne bi mi to naredili, on ne bi vladal danes. Kot sem prej rekel, v svoji družini, drugemu pa nikomu. Zdaj, vi ste bili policist tudi v času? Ne, jaz sem bil teritorijalec. Ja, s tem, da sem jaz takrat še ogromno prispeval s hrano, ker sem vse ljubljanske barikade hranil. In mi ni, razen občina Šiška mi je plačala, ostali pa nobedne. In je ostali dolga cirka 45.000 mark. Ne? In to sem jaz požaril. Nič okay. Kudga. A ni bilo rečeno, da tistim iz osamosvojitvene vojne se ne bojo znižale pokojnine? To mu teba Janša vprašal. A vam, vam se je znižal? Ja. Za koliko pa? Ne, bom zdaj to govoril, ker je brez veze, ampak znižal se mi. Ni meni toliko to, veste, za me, ampak mene za ostale ljudi, ki vem, da imajo zelo slabe pokojnine, nima kaj jaz. Veste, ogromno je ljudi, ki pridejo za trgove trgovino, pa čakajo na košče, kruga, da ga dobijo. Mrsik damo komu kdaj za malco, da se najem tako naprej, veste. Ljudje so revaži, ne, oni pa pregor vreče polnijo. To je narobe in to bo treba enkrat ustaviti. Še zanima primek vas, prosim. Dolničar, Vlado. Hvala lepa. Prosim. Lepo pozdravljeni. Naslednje.